Ne gre le za pridobitev za malčke, ki se bodo preselili v lepe sodobne prostore, ampak je naložba pomembna predvsem z vidika velike prostorske stiske šole z 273 učenci. Dva oddelka imata namreč pouk v Petrovem domu v Šenpetru. Znotraj šole smo že prejšnja leta reševali z organizacijo urnika, tako da imajo učenci predure in potem pouk tudi 6. in 7. uro, večkrat pa pouk v neustreznih in premajhnih prostorih. Težave bodo rešili z novim prizidkom. Spodaj bodo 3 oddelki vrtca, zgoraj 6 učilnic in kabineti, pod strešni prostor pa bodo morda preuredili v novo šolsko knjižnico, pravi Rožmanova. Novi vrtec na Otočcu bo sicer organizacijska enota šole in ne več vrtca Ciciban. Verjamemo pa, da se bo pod osnovno šolo Otočec organiziralo prav tako kakovostna vzgoja in varstvo predšolskih otrok. Prihodnji mesec bodo tako starši svoje otroke še vpisovali v enoto na Lešnici. Za september 2021 pa upajo že v nov vrtec. Ob pridobivanju gradbenega dovoljenja se tudi izdelujejo projekt za izvedbo, torej PZI dokumentacija. Ko bo ta pripravljena, gremo v razpis. Mi računamo, da je najkasneje aprila bo javni razpis objavljen. Ko dobimo izvajalca, pa steče tudi gradnja. Če ne bo zapletov, poleti ali zgodaj jeseni, ocenjuje. Prizidek naj bi okvirno stal od 3 do 4 milijone.